Zaradi lastnih težav, ki si jih pač imel kožnih, recimo, sem razmišljal tudi v to smer, če bi lahko pač s čebeljim strupom sam sebi nekako pomagal. Ker sem gotovil, da te ideje sam ne bom mogel implementirati, sem v to vključil še tudi dva prijatelja, ki sta pač delila en podoben entuzijazem. Posebnosti kreme so tudi aktivne snovi, poleg čebeljega strupa ima krema tudi ene posebne matične celice z enega zelo redkega švicarskega jabolka, Q10 in potem tudi hialuronsko kislino. Gre za ekološko high performance kozmetiko. Takega izdelka v Sloveniji ni pa tudi široma svetovno. Ne. Po enem letu lahko rečem, da sem zelo ponosen, da je ta izdelek ugledal luč, saj v osnovi nisem imel dobene predispozicije na področju kozmetike. Ta občutek, ki ga dobiš, ko ti stranka sama da tak pozitiven feedback, je po moje pač kot čudež.